Naj povem, da je Slomškova zgodba dobila epilog tudi na področju turizma. Prišlo je do formuliranja štirih Slomškovih poti oziroma izletov, in sicer romarski potep po Slomškovi ponikvi, slovenstvom v srcu od Slomška do Ipavcev, zeleno in zdravo po Slomškovih stopinjah in pa izlet na Slomškovo ponikvo po poti treh znamenitih mož. Seveda je skupni imenovalec vsem Anton Martin Slomšek in pa obisk njegove rojstne hiše, kjer se lahko obiskovalci podrobneje seznanijo z njegovim življenjem, pomembnostjo oziroma veličino njegove osebnosti in pa njegovih del. V Slomškovi ponikvi bodo obiskovalci zagotovo pričakali prijazni in pa odprti ljudje, neokrnjena narava in naša želja je, da v Slomškovem letu in pa tudi nasploh Slomškovo ponikvo in pa okoliške kraje obišče čim več ljudi in se seznani s Slomškom.